Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sidi resnice. Danes je 15. november, dan, ko morajo po zakonu naši avtomobili imeti zimsko opremo in jaz sem na terenu z eno od policijskih patrulj. Z mano je torej policist Krajnc, sva tukaj na terenu v Mariboru in bova vsak trenutek ostavila. Gospod Krajnc, kako je kaj z osveščenostjo in z tem, kako so ljudje že menjali gume, imajo zimsko opremo? Čude slabo, tako vsako leto, ker gledaj, ljudem ni jasno, da je treba gumo zdaj menjati. Oni čakajo vsi do prvih zametov, da bo 2 metra snega vrglo, pol se bo oni odpravili gume menjati. Oni ne razumejo, da je s temperaturo asfalta tudi povezana. Ta... Po mojem ljudje razumejo, ne? Se ni treba zdaj sklepati. Očitno ne razume, ker je slabo, vam pravim. Dobro, jaz predlagam, da vi kar delate svoje delo, pa bom jaz zraven, tam en avto pride. A zdaj ga je gospod Krajnc tudi ostavil. Dobar dan, kontrola prometa, dokumente bi prosil. Ja. Aha, hvala. Samo opomno bi vas, da vam jutri zavarovanje poteče. Kaj ti sklepa zavarovanje, ok? Ne, jaz vas samo opozarjam, no. Vse pa jaz sam vem, se zdaj nime treba. Danes mi še vela. Ja, danes velja, jutri poteče. V redu. Službo grem tak, da ne bi se zdaj menil o tem, kolikim policijo zavaroval pa to, če možno. Zimske gume? So? So, ja, doma lepo obešene. Tako mora biti. Aha, torej, samo da pogledam, vem, da nimate, da imate še vedno letne gume. Ma obešene, pravim, jaz jih po zimi tam gor. Pa vi vete, da je zakonsko predpisano, 15. novembra morajo vsi... Jaz ne vem, kaj je zakonsko predpisano, če bi se jaz vaših zakonov držal, bi mi gumo zimsko pobralo v sezoni pa pol, ker jo pustim na asfaltu. Ko je čez dan 13-14 na soncu. Gospod, še enkrat vam razlagam, 15. novembra je obvezna zimska oprema. Ja, ni, ker še ali obstaja, ne? Ali pač dodatne verige in te stvari. A imate verige? Pravim, jaz dam zimsko gumo takrat, ko je zima. To mi je stari foter vsi povejali, v snegu. Torej, pa jaz sem normalno, zdaj se pelim s temi gumami. Ker jaz tudi znam voziti, ali od tam, odkot ste vi iz Triglavskega narodnega parka, kaj mogoče pol metra snega? Kaj vidite, ki sneg, vi kaj ste šauflali? Ne, pa te vdarjate po narodu, ena zimska guma mene 140 evrov stane. Čujte, poledica je ob jutrih, ne? Res? Kje je poledica? Na bledu. Glejte, imate slučajno verige? Snežne? Vse imam. Te pa odbrite, pretlažnik. Ha, gospod odhaja in bo zdaj odprl. Ne je volen, moram povedati, pretlažnik. Ej, da, to potrebno, če sem vam rekel, da zadostujem pač zakonu, ne? Pokažite mi, Kate, ne, lepo prosim. Kaj ne vidite? Kaj to je? Verige za gumo. Verige za gumo. Kolesa, spredi imam pogon. Kaj imate ketno od neke živine, kaj se to vozi? Pa to ni veriga za gumo. Kake živine, to je veriga, vam pravim, veriga. Pa to je kos verige, koliko je to dolgo? 1-2 metra, 1,18 metra. 1,18 metra se bolj matram, 2 pa je vredje, ne? Da navijem okrog. Okrog česa? Okrog gume. Pa to ni ketna za gumo, to je navaden kos ketne. Ja, no kaka pa te ketna za gumo je drugačna. Pač da je prepletena skup, jaz pa si to sam naredim, prepletem. Tu imam žico, okrog namotam žico, skup držim, to je to. Žica pol vete tak na rem na uho, v smeri urinega, pa noc zasučem, da mi ne prepikne, kaj se? A res, a kaj, tak je to? Ja. Te pa dajte gumo, dajte ketno gor na gumo. Tu, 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 tu. Kaj je z vami? Ja, pluk zadi gre, moramo se maknuti, ne, da sneg potisne. Pa dobro, kaj ste normalni, vi? No, dragi dame in gospodje, kot slišite, zapleti so kot vsako leto, da naslednjič ne bo zapleti resnica, ni plenica, vendar marsikomu smrdi. Ja, zakonu zadostujem, vse.